Pa kaj je tu? Ja. Skus me neki skače. Vem, oče, vem. Kaj te lahko nekaj vprašam? Kaj te lahko vprašam nekaj? Pače, kaj lahko nekaj vprašam? Te lahko vprašam nekaj? Kaj? Kaj je tole tukaj? Tole, kaj pa je tukaj? Kaj? Kaj je tole? Te meno! Jaz sem pogledal. Ja, pogledaj. Kaj je to za ena stvar? Kaj je to za nekaj ena reč tole? Kaj je to za ena stvar?
Oh, tudi pa jaz lažje pomagam to. Veš, tudi pa jaz pomagam, zdaj. Prosim te, pust me. A ne bi želel, da ti jaz pomagam. Da ne gre. Ja, zaradi tega, ker imaš halucinacijo, zaradi tega. Zaradi tega, ker ne vidiš pravilno, tako kot bi moral videti. Tu je, ali si nekaj pojedel tacga, da se ti je to zgodilo, ali si pa... ali je pa... Ne vem, od kapi ali kaj tacga. Samo tu ni noben problem. Če mi dovoliš, da ti pomagam, tu noben problem ni. Tu z veseljem ti pomagam. Si se ves zmočil pa tako. Daj no, da ti pomagam lepo. Ti bi men pomagal, če bi jaz bil tako, v taki situaciji. Ti bi men pomagal, če jaz ne bi mogel jesti. No, daj ti bom pomagal, daj. Vse bo še v redu, no, ti jaz povem, da bo vse v redu. Kaj? Pravim, vse bo v redu, no. Samo daj, da ti jaz pomagam, če češ, no. Ti bi meni tudi pomagal. Ti je meni ne pomagal. Dobro. Kako da bi ne gre? Ja, zdaj si pa že moral dojeti, da ne gre. Enostavno povedano, ne gre. Zato sem pa jaz tla, pa ti bom tako žličko lepo podal. Tako. Evo. Pa tu na hitro pojeva. A, super je. Ne gre, pa ti bom jaz povedal, zakaj ne gre. Zakaj? Ne gre zaradi tega, ker te je na desni strani možganska kap. Enkrat. Potem pa se meni zdi, da ti nekaj tazga ješ,
Ima za sladkor, na, še tablet boš pojedel. Ima za rečenje krvi, to ima za prostato. Hvala. Se... To, kar imaš ti izdela, to je pač... To je juhca z mesom pa en jajček zamešan. To je dobro, tale, to je, ta župa je super, izviden. Ampak očeto sem hotel povedati. Tebi na desni strani ta kap je enostavno povedano... Tu je, kar me skrbi, je, da pride občasno do tega izraza. Če se bo pa ta stvar nadaljevala, potem bo pa to postalo tvoj vsak dan. Tako da mene zanima, kaj se dogaja. Tako, še tako da naredi, lej. Lej, ker ti lahko nekaj pokažem, mami. Čak malo. Na sekund. Čak malo zdaj, no. Ja, kaj ni več. Kaj mi boš pokazal? Če mu iz te strani daješ tle, ne? Ja. Ni nobenega problema. Ko mu daješ, mu nikar iz te strani ne daje. Čakaj, moram. Pa kaj me rineš zdaj? Vse ti nisem nič naredil. Kaj sem ti pa naredil? Konce, ti pojedu si. Kaj si še lačen? Ne. Obriši ga tam ima po psihku vse. Čakaj. Do mene to vzel. Pa to je čist čisto, zdaj ga sem oprala. Dobro, bom pa eno drugo vzel. Je bilo dobro? Je bilo dobro, ne? Čakaj, čakaj, čakaj malo, da pojem tu. Ja. Sej ni več nič. Sej si pojedu vse. To bo čist malo lepo, ne, da boš... Ja, tle si samo, tle je samo še tukaj si razlil, tu pa ne boš jedel, dej. Vsi si pojedel en krožnik tega, to volim. Se sploh pojest ne morem. Vsi si pojedel že. Koliko bi pa še rad? Konc. Ne popijeti izpred. Dobro je, dejte mi mera, no. Ja, ali ni več, ali si pojedel vse. Konc je, veselica. Kaj si piščančka mu dala not? To, super. Če smo drobno. Ja, fino. Tisto juho, tistega tvojega pa juhce, pa sem pa en jajček zamešala. Ko bi ti še jedel, oče, ali kaj? Ampak ni dobro, da tukaj poješ. Sem jedel, sem imal. A si jedel, čez dan si dost pojedel. Vse ne moram jesti. Ali si že pojedel? Ali je konc? Ali je prazno? Ali je prazno? On halucinira? Ne, skus nagaja. Nobeden ti ne nagaja v resnici. Ali ima halucinacije? A dej nam nekaj. To je hacu... To je to, ker desna stran možganov ne dela. Ne dela. Ja, ampak ima pa... Ima pa približke. Ja, samo halucinacije očitno. Tega nikdar ni imel prej. Seveda ne, se ni ni tako poškodbe. Je imel. Takrat, ki je imel krvavito možgano, je bilo isto. Takrat, ki je bila krvavita v možganov, je imel isto? Ja, ki je imel nesreče. Je bilo isto. Vse ne morem jesti. Katerega leta je pa bilo to? 18. 2018-ega, kaj? Na. Obriši. Hvala lepa. Evo, na, mami. Zdaj pa ne boš tu, vali? Ne, samo sok, samo bom malo dala. Pa, kaj ne bi morda naredila iz tega sok, kaj ga bom jaz naredil? Samo, ne vse, samo... Da bom pokril, ki potrebuje voda. Ali imam kompot? Ej, tu je čist naroba, kaj delaš, jaz. Ampak... Lej, boš imel tega jagodovega soka? Tu je prazno, ni nič več boš tja sabo.
Ja. To je šlo. Najbolj, da mu daš še malo tistega rogljička. Lej,